Zakaj morje kraljuje stotinam vodotokov? Zato, ker je nižje od njih. Ponižnost mu daje moč. Zatorej, kdor si želi položaj nad drugimi, naj govori ponižno. Ti, ki želijo voditi, naj sledijo. Kadar se modrec postavi nad ljudi, ti ne čutijo njegove teže. In kadar se postavi pred njih, niso prizadeti. Modrec ostane ponižen, da ne utruja ljudi s poveličevanjem sebe. Ostane služabnik, da ga ljudje ne poskušajo postaviti za kralja. Naš resnični jaz je nesmrten, pa vendar mislimo, jaz sem to telo in kmalu bom umrl. Brez telesa težav ne bi bilo. Ta, ki se vidi v vsem, naj bo varuh tega sveta. Ta, ki sebe ljubi kakor druge, naj bo učitelj tega sveta. Ali meniš, da lahko prevzameš vesolje in ga izboljšaš? Vedi, da to ne bo šlo. Vse pod nebom je kot sveta posoda, ne moreš je upravljati. Ko to narediš, jo uničiš. Ko jo želiš zgrabiti, ti iz rok spolzi. Dovoli si naravno odprtost v življenju. Spoznaj, da je tudi to posoda popolnosti. Če so davki previsoki, ljudje stradajo. Če je oblast preveč vsiljiva, ljudje postanejo apatični. Delaj v korist ljudi, zaupaj jim in jih pusti pri miru. Kadar damo status v veljavo, spodbujamo bojevitost. Če poudarjamo lastnino, ljudje začnejo krasti. Če s stvarmi ne zbujamo skomin, je v človeških srcih mir. Tisti, ki je voljan, se ne zlomi. Tisti, ki je upognjen, bo vzravnan. Tisti, ki je prazen, bo napolnjen. Tisti, ki je iztrošen, bo obnovljen. Tisti, ki je reven, bo obdarjen. Tisti, ki je bogat, bo zbegan. Če stojiš na prstih, nisi stabilen. Če delaš dolge korake, ne boš prišel daleč. Samohvala ne prinese razsvetljenja. Domišljavost ne prinese znanja. Tisti, ki ima vedno prav, ni spoštovan. Bahač še nikoli ni dolgo zdržal. Če spoznaš, da se vse spreminja, ne boš poskušal zadržati ničesar. Če se ne bojiš smrti, boš lahko dosegel vse. Vedno obstaja gospodar smrti. Ta, ki prevzame mesto gospodarja smrti, je podoben tistemu, ki reže z rezilom mojstra tesarja. Kdorkoli uporablja rezilo mojstra tesarja,
si bo porezal prste na roki.